imena Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. No, včasih, mislim, ne včasih, ampak kar recimo ponavadi kar nekajkrat na dan, razmišljam o kakih zanimivih temah, na katere sem tako napelan, če si kaj pogledam. In pa pol si mislim, v to bi bilo dobro posnet, pa gledaš kaj drugega ali pa se spraviš kam drugam, pa ne posnamem. No, zdaj sem pa se rekel, zdaj pa moram malo posnet glede na teme, glede na to, da sem možakarem iz Kutum Fideja, ki jih podpiram, absolutno, da ne bo kdo mislil, da jih ne, čeprav me blokirajo, tako kot mnoge tiste, ki mene poslušajo, pa vedo, kaj govorim okoli proroka dr. Urja, pa o sodbi nad katoliško duhovščino, ki je grozljiva, in še kaj druge stvari, ampak ne moramo soditi, če so določeni tega ne razumejo. Ne? To se ne da. Ne? To pač, pa kaj se danes dogaja po svetu, tisti, kjeri veste, kjeri ste z mano, lahko vidite trenutna dogajanja, trenutno, kako Bog vodi, trenutna njegova sporočila, sploh okoli prorokinje pre Barbare, ki to vam daje, pa seveda proroka dr. Urja. Torej, kljub temu, da ne razumejo teh stvari, seveda podpiram, ker so na pravi poti. Me je pa na koncu zadnje besede tistega možakarja, mladega moža, ne vem, kako mu je ime, Tim ga naslavlja, ne, ampak ne vem točno, kako mu je ime. Tudi nekaj govori, da je imel v zgodovini škofe, ne, in sem si mislil, ja, ti verjetno takega tudi naša mati Marija in Bog hoče pripeljati v to novo duhovščino, o kateri jaz govorim, v to post-zmasakrirano duhovščino. Ne. On bi bil ta eden takih, ki ima to zgodovinsko povezavo, izjemno primeren. Ena druga, ime je pa seveda spodbudilo, da ta video povedam, ker tistim, kjerim govorim, ne, in kjerim me poslušajo o temeljnem učenju, kako moramo spoznati, kako se vse uresničuje in potem, da se, če kaj kličemo, da se uresniči, da nas Bog posluša, sploh mene, ker sem bil mazilenec po prorokini Barbari Bučli, ki je prišla iz Amerike, da me mazili. Ne. In potem vse to, ta instinktivna povezava z Bogom in z mano in kako me posluša in uporablja, ker pa mislijo, ne, se smejejo itak, ne, pri preroku dr. Urja, pa tam, ko so pa milijoni ljudi, pa gledajo, kaj se to dogaja. Ne, tam je čist drugačna zadeva. Pa čudijo se, da sem katolik. Ne. Sem že to obrazložil, ta temeljni princip, zakaj more biti tako, zakaj je Elija, bom rekel, kot Elija in zakaj je pol še tista dvojni duh in ali ta dvojni duh je. In jaz verjamem, da je ta večji duh tudi z mano, ne, zaradi tega, ker sem katolik, ker te stvari dojemam, ker dojemam tudi te stvari, da je seveda Elizej drval kruh, ne, pomnožil kruh, ne, prvi, torej, temeljni znak tega, kar se je pol naprej dogajalo. Torej, no in na koncu je seveda, ne, počasi se mi zdi, da kljub temu, da je to težko dojemljivo, bilo kake sodbe, ne, tudi kasneje, se veste, da je Edson Glauber dobil 25 dni kasneje od te zmasakrirani duhovščini v Vatikanu, pa še pol kasneje, zdaj zadnje sporočilo nekaj meseca, sploh nisem gledal, se pravim, se spomnim, da naj pogledam za računalnik, da vidim, kaj veliko ima tudi naša mati Marija in naš gospod in sveti Jožef poveda tudi preko Edsona Glaubera, absolutno. Torej, je bilo zanimivo tema, ampak ki se nanaša kot v zadnje njegovo tista delo, preden so zaključili, ne, je imel besedo in je
res povedal, da se naj duhovniki in škofje gledajo na svoje ovce, ne na politiko, da se obnašajo kot volkovi, po domače povedal, ni tega izraza uporabil, ampak je povedal čisto resnico. In na koncu je seveda povedal, in vmes ali pa proti koncu je seveda povedal, da bo, če se ne bodo tako dodelali, da bojo skrbeli za svoje ovce resno, izven politike, da bo sodba verjetno nad njimi strašanska. Zdaj, na te točki mi, kjer mene poslušajo in itak vedo, da bo sodba nad njimi, da mi že itak vemo, da bo sodba nad njimi strašanska. Najprej se treba zavedati, da se sicer blokira, ne, ampak napisal sem vse, ker on pa vidi tista, kaj je že, ne, pa mogoče celo vsi štiri, pa vidijo, kaj sem napisal. Torej vse ostalo je pa blokirano. Pa sem kljub temu, kaj napišem, ne, če ne drugo, da vidijo. Ne, da obstaja še vedno kasanje. Še vedno. Resnično kasanje. Vsem. Škofom. Nadškofom. Duhovnikom. To je vedno dano. Tega noben ne more vzeti. Zdaj seveda, težko razumejo, ne, da je ena oseba v tem primeru tako, kot sem šel jaz ali pa recimo, da se malo poveže z prorokom dr. Vurjem. Ne. Tudi on. Pa tudi Barbara Bučli, ki je bila pri meni. Ne. Se poznate vsi tole gospodično, ki je narisala in to sporočilo Jezusovo. Dobro, to je večjih mas, je cele knjige napisala o teh božjih sporočilih. Tu imam samo eno, ki sem enkrat celo, ali pa mogoče dvakrat, ne, njena sporočila od Boga prevel. Ne. Cele knjige. Mislim, da. Jaz imam dve, ampak jih je vsaj tri ali štiri. Kuk jih je pa še zdaj novi, ko nimam dosti stika z noje, pa je tako še praktično vsakodnevno. Na vsakodnevni ravni. Torej, recimo, mi smo mogli imeti hudo učenje. O tem hudem učenju jaz govorim. To ni tako enostavna zadeva, ko bi si nekdo mislil, da zdaj pa tam, dobro, se, ko se mene vidijo, pa tam ne se nasmehnejo, pa to se ni, verjetno niti ne poslušajo, ampak slišijo, da je tam eden mal tako, ne, niti ne pogledajo, kaj šele, da bi testirali pa videli duha, pa bi testirali pa videli proroka dr. Urja, kar je sicer absolutno moj veliki namen, če ne bo držala udarjena s prekletstvom, če ga ne bo pa Slovenijo, svetopismo je zelo jasno. Tu ni dileme. Če ne bo prišel prorok dr. Ur v Slovenijo, bo ta držela udarjena z prekletstvom. To pa ni samo anarhija in pobijanje. Anarhija in pobijanje pride. Ampak to je še udarjeno z prekletstvom z drugimi bogovi. Kar je pa še hujše. Še hujše in generacije ne bodo prišle v nebesa. Še hujše. Veliko hujše kot samo anarhija in pobijanje. To, da so potresi, to je še najmanj, veste, to je še najmanj. Potres je tisto, ki se zgodi, pa je nekaj mrtvih, pa to. To je še najmanj. Veliko hujše je prerokba o anarhiji in pobijanju, to resnico spoznati. To neprimerno dosti hujše. Pa še dosti hujše pol od tega je, kar sem prej omenil, da bo dežela udarjena z prekletstvom in bo, to pomeni, ne samo, da bo anarhija in pobijanje, ampak in razpad sistema, ampak dobro, razpad sistema ne rabim v tem kontekstu niti omenjati, ne? Ampak da bo do drugi bogovi, lažni bogovi, islam in tako dalje, da bodo katoliki v manjšini, recimo, ko v Siriji nekje dol, koliko časa se bodo enih par tam še lahko upiralo, dokler jih ne bojo zmasakrirali. Ker to prekaja. To je na svetu. Te, ki mene poslušate, ki te stvari jaz govorim, vsaj večinoma teh, ne, to itak lahko že razume. Ampak recimo, na te stopni, ko je rekel, da bo sodba na škofi, na duhovniki izjemno huda, je seveda ta del
se lahko nanaša seveda na, bom rekel, posmrtno življenje, torej potem, kaj oče James Manetskal pravi v svoji knjigi, da je videl župnike goreti v vicah. Peklo sicer ni videl nobenega, ampak pustimo peklo. Tudi peklo so. Marsikjer. Ampak tudi v vicah in da v nebesih jih ni videl, da je bil hudo presenečen. To je ena zadeva. Druga zadeva je, po katerem bomo spoznali, je, da bo sodba že tukaj nad njimi huda. Da bo že tukaj, da bojo bili zmasakrirani. Da bodo šli skozi masakr. Jaz sem javno povedal, tudi že večkrat, da samo Bog bo, to sem gor govoril, samo Bog bo določil sodo. Sodo. Pravzaprav, mogel sem soditi. Pod mentorstvom Boga in to strašnim mentorjem. Ampak tu, na tej točki bi še rad poudaril, se sem že prej nekaj povedal, da to učenje ni enostavno. Nikako. Zame, še zame, ki sem tako učenje imel, je, koliko si ga lahko približam tega momenta. Recimo, da dam en podoben primer, ne? Recimo, imeli ste zlamano nogo, ne? Pa veste, da ste imeli kdaj, mogoče ali pa roko, se ni važno kaj, ne? Zlomljeno, ampak danes se lahko spomnite, kak je to bilo, ne? Da bi pa tiste občutke tistega zloma, pa tega, kaj takega, še enkrat poživljali, je pa zelo težko. Torej, ta zadeva je, recimo, da se da lahko iz tega stališča čisto ponazoriti, lepo. Torej, ampak to, do tega priti, je izjemno težko. To so izjemne, hudomočne, traumatične izkušnje. Od prehajanja izven telesa do ogromno borb s demoni v teh dimenzijah. Tudi kasneje, ampak kasneje so se k meni praktično razen, če ni bilo kaj res nujnega, da nisem šel preroku, doktor Urju ali pa kaj tazga, praktično nisem niti več prišel zaradi tega, ker so vedeli, da jih bom v pekel, izgnal v pekel, tega pa nočejo. To sem tudi že enkrat že učil, ali pa marsikrat sem že učil. Ne? In je svetopisemsko, da jih Bog je vrgo in pod naše noge in mi svetopisemsko je, ne da jih mečemo pod križ, pod križom se mi nahajamo, kot kakšen duhovnik reče, ne? Da gre pod sodbo. Ne, mi moramo metati v peko. To so kasneje, sem komu lahko to dopovedal. Bom mogoče še kaj več na to temo, če koga zanima. Torej, ne, je ta zadeva, sploh ko pride pol tista zadeva, ko je bila pred leti, ko me Bog, Jezus v duhu odnese tam v Kongo, ni mi ne rekel, da je Kongo, ne, ampak vem, da je bil Kongo, mislim, imaš še nadnaravno spoznanje, pa še pol je bil potrditev, ne vem, 2-3 mesece, ki je baš pisalo o teh otrocih, kako jih pošla čez minska polja, ampak jaz sem videl koruzno minsko polje, ne. Jaz sem točno videl, mogoče minski pol več, verjetno igr mal je, ne, ni samo koruzno, ampak jaz sem točno videl koruzno minsko polje. In točno sem videl in bil sem nad njimi in šlo je celo tako, malo celo proti hribu. Torej, vojska, ki je napadala, je bila od spodaj in te otroci so tako čez koruzno in malo so bil vzdignen teren. Ne? In jaz sem bil pačke, jaz sem bil, lahko bi šel bliže, lahko ne, ampak to je tako grozljivo, da glede, od unega spol, to so take grozljive izkušnje, da si sploh nočem niti predstavljati, kako je to pa recimo splavi. Grozljive izkušnje nerojenih otrok. To mora biti. Glede, to mora biti. Bilo kjerega od nas zmasakrirajo. Ne more biti tako grozno, verjamte mi, da ne. Sploh, če je človek pripravljen, tako kot sem jaz, smo bi šel rad Bogu, ampak rad bi tudi tukaj naredil čim več za Boga. Ne me zdaj narobe razumeti. Ne? Mene ni strah umreti bilo kjerega momenta, ali bilo kaj mi naredi problem, te, ki mi tak ne bojo mogli nič narediti, ne? Ker sem pod posebno zaščito Božjo in hočem, da me Bog uporabi, sploh, da se vse to izpolne, tudi učenje, sploh tista mladina naprej, sem marsikjeri se že zdaj učite, recimo konkretno tisto mladino v bodočnosti sem pa jaz videl. Nekatere od njih seveda, ne vse. Še posebej
tisto takrat za tisto s tistim dekletom, ne, ki bo to, bodo imeli izjemne milosti, verjamte mi. Torej, ampak zdaj najprej da poudarim na ta, da to učenje je strašansko. Jaz sem gledal sicer posnetek, pa verjetno tudi mnogi, ki mene poslušate, o tisti iz, kaj je že, iz Južne Koreje, ki ima, je škofi, katoličanka, katoličanka, prej sicer mislim, da je bila v protestantizmu, potem šla v katoličizem in potem imela Kristusove rane, ena gospa je, ne vem, dajte malo po... malo po YouTube-u, pa boste videli. Ona je imela tudi, ko vsak krvavi, pa pol, pa hostja je, hostja se vidi, se mi, ko so jih hostju dali, kar nekajkrat se je hostja spremenila in to so pol itak se snemali, pa vzeli vzorce. V ustih se je hostja spremenila v meso in sploh v kri. Najprej. Pa tudi se vidijo taki, kot da bi že tak nekaj mesenega bilo. No? Ne vem, zdaj sem se spomnil, pa ne vem, zdaj kako se reče. No, enkrat sem jo gledal, ali pa mogoče dvakrat, en tista video posnetek, ko je ona trpela, ko je bila, in potem sicer o tem govorila, da mora to kar nekajkrat trpiti, da se to je že nekajkrat zgodilo, da je trpela kot otrok v materinem telesu. To je, ko se ona zgibla tam noter, kot tisto dete, ko kriči, pa to je grozljivo že zagledati. To je grozljivo zagledati. Kaj šele, da ti to res prenašaš? Glejte, to so strašno zadeve. To so možgani, ti, naša glava, naši možgani niso narejeni za to. Mi nijam, mislim, narejeni so, ampak da lahko to doživljamo. Ampak mi nimamo tega, teh mentalnega izkušen ali tega mentalnega boja. Mi hočemo vsi, da nam je vsem lepo, krasno. Ne? In, težko pa to dojemamo. Probajte si jo najti. Torej, da se pride do tega, je učenje izjemno. Izjemno težko. Toto duho Elije sem že kar nekajkrat povedal, ne, pa kako je poklical tiste medvedke, pa zakaj, pa tako dalje. Ampak danes bi se rad osredotočil in naučil nekaj drugega o tem, kaj je sicer tista Tim, kako mu je že ime, naslavi ga za Timom, mladim gospodom, ne, za katerega jaz kar verjamem, da je pa kar eden od lahko bodočih stemenov nove duhovščine. Ampak to verjetno post zmasakriranje duhovščine. Mislim, ne verjetno, kar sigurno. Če bo, bo v post zmasakriranje duhovščini. Tudi zaradi tega, ker ima zgodovinske za škofom, za familiarno, zato ker Bog tako dela, Bog gradi. Bog ne ruši, ampak nadgrajuje, tako kot je Jezus rekel. Nisem prišel, da izničim preroke, ampak da jih nadgradim. Ne, v tem smislu. Torej, je rekel, da bo seveda, da Bog se usmili njihove sodbe. Ne? Če ne bodo šli k ovcam in reševali ovce, ampak bodo se podrejali politiki. In zdaj, na te fazi, tisti, kjer mene veste, pa, ali mene gledate, pa poslušate, pa tudi recimo Eco na Glauber, pa proroka doktora Vure, ali pa sploh, kjer se od mene učite, ki pokažem tudi na druge, ne, pa lahko vidimo itak to, da vemo o sodbi. Ne. Vemo, zakaj sodba, vemo, da bo sodba z masakriranjem. In zdaj tem duhovnikom itak vedno ostane kesanje. Ali potem pridejo, kljub duhovnikom, škofom, ni važno, kako bo, v nebesa, ko se bo to dogajalo. Ali prej, lahko prej umrejo, zdaj čist neke druge smrti, pa pač očitno ne pridejo več redko, kjer v nebesa. Ne, tiste, ki oce že nešmo nekaj poznal, je vse začudeno. Si, ne, noben. Niti eno. Torej, pa je mislil, da so svetniki, da bojo prišli v nebesa. Ne? Pa je videl jih goreti v vicah.
Torej, kesanje vedno obstaja. Ali pridejo v nebesa kljub temu, tega ne moramo soditi, ampak ne nujno, absolutno. Ker na koncu se bo marsikaj kljub temu skesal. Sem. Je lahko sodba, kljub temu nisi delal celo v peklu, nisi delal za kar si bil poklican, nisi delal tako, kot si se zavezal. Še hotel si, ne, moje ovce peljati, pa nisi. Sodba je v peklu lahko kljub temu. Kljub temu. Torej, to ostane. Ampak zdaj bi se jaz tukaj rad pokazal na Sveto pismo. Kako Sveto pismo uči? Zdaj moramo spoznavati temeljne principe. Zdaj, ali lahko jaz, kot sodnik katoliški slovenski duhovščini, izrečem sodbo ali sodbo razveljavim? Ali drugače povedano, zadnji so se menil na neko drugo temo z enim in je rekel, ne, da je to provokacija. Ne, to ne more biti provokacija. Tudi prerok doktor Vur, s katerim sem jaz, ne, ne pride v nobeno deželo, pa reče, kesajte se, če ne bo potres, pa bo ogromno mrtvih, to ni provokacija. To je klic k kesanju. Klic k spreobrnenju. In seveda, ker se v našem svetu ne, itak vejo, da bo potres, posel pa mrtvi, posel pa posnetki, pa otroci, pa vse. Kaj narečem, ne, se že tisto ene vrste masakr. Ne. Ampak ta ni nič proti tem masakru, ki pride. Ne, men verjemte, da nič. Mislim, ne bom rekel nič, ali pa bom rekel zelo majhna zadeva. Bog so usmili te slovenske dežele, tisto, kaj sem jaz videl. Bog se jih usmili. Ker pa bojo šele začeli dojemati, o čem sem jaz sploh govoril. Ampak tisti, ki bi mogli, itak mene sploh praktično ne poslušajo. Ne? Ampak to ni na meni. Ve se, vse to pismo je jasno. Niso niti Elija, niso niti Elizeja, ne niti proroka doktor Vulja, pa ne bodo niti mene. Torej, zadeva je jasna, ko bi bili dan. Ampak sodba je jasna, ko bi bili dan. Zdaj gremo pa naprej na učenike te, ki se pa ne zavedajo, da obstaja svetopisemska možnost, da duhovniki gredo mimo sodbe o zmasakriranju. In zakaj jaz kot sodnik te sodbe ne morem razveljaviti? Zdaj, prvo, kar je temeljno jasno, je ne morem že razveljaviti že zaradi tega, ker je bilo, kot sem opisoval, kaj se je dogajalo, da je bila strašanska jeza nad mano. Da to ni bila moja osebna volja. Ampak sem vedel, kaj Bog dela. Tisti, ko mene spremljate, ki se učite, lahko vidite, kako jaz to vem, kako me je Bog učil in kako se pol vse uresniči. Ne? Torej, že to je tista prvo, aha, le, ne moreš, zaradi tega, ker itak to je bilo meni strašna jeza, Božja je bila nad mano, strašanska, neopisljiva, nevzdržljiva, se sem se probal braniti, pa bo nehalo. Pa ni, še hujše je bilo. Seveda je bilo še hujše. Ampak potem, ko sem pa izrekel, ko sem pa kar nekajkrat, pa že na koncu kar glasno zmasakriranje, pa tudi tistim, ki jim bojo pomagali, kar nekrat je vse minilo. Krasno, nič, vse, ko da ni nič. Ko da ni nič. Torej, to je prva zadeva. Jaz sem bil sem katalizator fizični, če tako rečemo, recimo kot maziljenec, ne, kot eden od sodnikov, da izrečem to sodbo. In pol postane bolj jasno tistih nekaj let nazaj, ne, to učenje, ko me Jezus prosi milosti, ne, milosti prosi mene, mislim.
kaj sem jaz zdaj bog, ali kaj da, kaj smo zdaj zamenjali, mislim, ne vem, ne mislim, vse razumete, kaj mislim povedati, ne. Totalno nerazumljivo za naše pojme. Ampak pri Bogu je pa očitno nekaj drugega razumljivo. To je prva zadeva. Druga zadeva. Recimo, da sem jaz to kot sodnik. Kot eden izmed sodnikov, ki so opisani v Svetem pismu v Razodetu 20 pol. Pa recimo kot eden tistih, ki so celo na svetu pa napisani lahko v Razodeti. Da se ne postavim zdaj v sodnika z dveh prič. Ne? Nisem tega mislil. Ali lahko jaz to razveljavim? To je zanimivo učenje. In pomembno učenje. To je pomemben del učenja. Ali Sveto pismo da možnost sodnikom, da razveljavi tisto, kaj sodijo. Torej, če gledamo prej, ki so bili sodnikine. Torej, bili so mazilenci in Izrael jih ni hotel. Seveda, da ne. Normalno, da ne. Zaradi tega, ker vidite, kaj se dogaja danes, ne? Nočejo mazilenca. Nočejo mazilenca proroka dr. Vurja. Nočejo Bukovic Uroša pa te zrateke. Je strašanska zadeva. Ker bi si raši lepše živeli. Vse smo živeli krasno do zdaj. Zdaj je dobro po drugi svetovni vojni, recimo enih 75 let, ne, pa dobro smo živeli, pa dejmo še naprej. Nekakorkoli, bo nekako živimo. Pa gremo pa k Bogu, ne. Torej, ali so sodniki in mazilenci, kar prvo so bili, je mazileni kot sodniki, ne? Mogli biti mazileni, pa so bili pa še sodniki. Pa so bili pa mazilenci tudi kralj, pa tako dalje. Po preroku. Ampak ne pol mazilencov, po ljudih. Po preroku. Bistvena razlika. Torej, jaz se tega, sicer nisem tega raziskoval, ampak se iz, mogoče bo kaj drug lahko kaj napisal, kaj dal več, povedal, ampak iz tega, kaj je meni trenutno, v, kaj mislim jaz povedal, da temeljni princip, sodnik ne more razveljaviti svoje sodbe. Je ne more. Ali je lahko Mojzes razveljavil vse to, kaj se je dogajalo? Je ni mogel. Tudi če bi hotel. Ker je Bog poskrbil. Sam, kakor vemo. Je tudi Izraelce, ko je bila prva izraelska vstaja, ko so naredili tistega zlatega teleta, ne? In častili luno in sonce in teleta, ne, sem to je bilo vse skupaj povezano takrat v Egiptu, ni bila nobena razveljavitve možna. Nobene. Je vedno Bog dal nadnaravno zadevo. In zdaj se res se naspavljam, ker nisem tega raziskoval, grih pri sodnikih, ali je kjer sodnik pa lahko razvezal in pod, sploh je pomembno, pod kakšnimi pogoji. Torej, mislim, da tudi če bi našel izjemne pogoje. Ne, bi notri bili izjemni pogoji, po kateri je bila določena mazilencem in sodnikom določena zadeva potem umaknjena. Tisto, kaj sem pa jaz sem mislil navezati, da pa lahko vidimo, kako pa je, ne, to učenje, kako pa, kdo pa je tista, katera izven Boga, zdaj to je Bog naredil, ne, zdaj Bog ni Bog zmede. Bog, če reče, da je sodba, je sodba. Tu ni zdaj neke dileme, boste se vi nekaj, ne, sodba je jasna, kaj sodba se pa itak lahko, ne, to vse to pismo je jasno. Čisto pa ono jasno. Bog ni Bog zmede.
Bog je Bog, ki je zelo jasen, ki zelo jasno uči. Ne pa nujno, da to vsi vidijo, da imajo vsi tako spoznanje. In na te točki mislim pokazati na eno osebo, ki je tudi fascinantna v zgodovini Izraela in zgodovini učenja. In to je Eštera. Edino Eštera je bila tista, ki je izprosila pri kralju, ko je izdal sodbo nad Izraelci, da bodo zmasakrirani in še to, da se niso smeli niti braniti. Torej, mogli so pustiti, da bodo zmasakrirani. Torej, ni bilo obrambe. Niso se smeli braniti. Če bi se branili, bi še vsa kraljeva vojska šla na njih. Torej, kot tista, ki je bil od Boga postavljen, da izvrši sodbo, ker je Mordohaj tako rekel, da ga ne častijo, da kralja ne častijo. Če me ne častijo, je sodba nad njimi, da se izmasakrira. In ne sme se niti braniti. In kaj se je dogajalo? In zdaj bomo lahko videli temeljni princip. Kako lahko slovenska katoliška duhovščina ali vsa ostala katoliška duhovščina, tudi v Vatikanu, gre mimo sodbe o zmasakriranju, ki jo je že naš gospod povedal tudi po Edsonu Glauberju, kako se lahko tega rešijo. Ali njih to učijo, kar jaz danes govorim? Ne. Ali imajo kaj pojma? Po moje je odgovor enak? Ne. Nimajo tega učenja. Ne spoznajo tega. Vprašanje je, če se sploh tega zavedajo, da bodo bili zmasakrirani. Vprašanje je, če sploh jih to interesira. Vete, oni so dobesedno satanisti in se poznate vsi našega odpadniškega patra Rupnika in njegova dela in njegovo pridiganje svetomaše posneto, hvala Bogu, ne? Da se mi lahko vidimo, kako satanistično pridiganje je imel. In na koncu samo eden človek, tam, ki ga jaz poznam, je bil in to je bil Dejan, ki je rekel, Uroš, če bi bil ti tam, sploh ne vem, kaj bi bilo, ne? Jaz sicer vem, kaj bi bilo, kaj bi rekel, ampak okej, pa bi me itak napadali, ne? Ampak, ker jaz sem to takoj videl, Dejan je niti še videl, ne? Ampak, drugi pa niso. Duhovniki pa ne, so bili fascinantni nad njegovim učenjem. Nad njegovim satanističnim učenjem so bili fascinantni. Mislite si. Ne more biti od Boga dve stvari. Ne more biti od Boga stvar vseh teh duhovnikov, duhovščine, pa vsega tega, kaj oni podpirajo, pa taka dela. Satanistična in pridige, satanistične pridige patra Rupnika, ali pa zdaj smo pa Bukovec Uroš pa še kjer. Laže pa seveda recimo, da Bukovec Uroš je pa še mogoče še kakšen takšen sto redki posamezniki, le oni so taki, ne? Oni so od Satana. To je laže, apsolutno. In zdaj moramo poznati zgodbo in videti temeljni princip, katerega Bog uči. Preko Eštere. Eštere, kot vemo, je bila kraljeva, ker je kraljica ni hotela priti kralju, ko jo je poklical, je rekel, ok, v redu, kraljica noče več k mene, me zaničuje, bom si pa drugo najdel. Ne? In mi pripeljte najlepše punce in pol bom videl, kjera se mi bo najbolj dopala in tista bo kraljica. No in tako je Eštera postala kraljica. Je bila pa sicer od hči od Mordohaj je bil pa, kako se je že pisal, dobro, nisem že par let tega, ali pa mogoče celo že 10, no. Mordohaja sem si zapomnil, ne. Kralja si tudi nisem zapomnil, kako se kralju reče, ne. Pa Eštera sem si zapomnil, ne. Mordohaj pa Eštera, zdaj, pa je bil pa tista, ki je bil pa pisar, ne, v kraljevi, tisti. In ni šel on do kralja. Pa rekel, dej kralj, dej nam ti izprosi, da ne vem kaj, da nas ne bojo. Zmasakrirali.
mogoče sem spomnil, kaj je bil vmes. Torej, če ne pa lahko pogledate, preberte si to sveto pisemsko in začnite razumevati, da boste lahko, mogoče komu celo župniku pogledali, da pod kakimi, kako Bog uči, kako se ta sodba lahko izniči in kdo je oseba, ki lahko izniči sodbo. Da tudi sodniki ne more izničiti. Niti prerok doktor Vur ni mogel nobene izničiti, kaj je rekel. Niti ene. Kakor je rekel, tako je bilo. Niti ene sodbe ni mogel izničiti. Ne more ni Bukovec Uroš, Mazilinec, po prerokini in eden izmed sodnikov. Ne more. Je ni možno. Sem že povedal, prvi temeljni princip in drugi, da ga ne poznam danes. Nisem pa študiral, ker sem to bral že. Mogoče mi bo kjer napisal, kaj več o sodnicih. Dobro bi bilo, da kjer poveda, pa kaj več o sodnikih, pa tudi napiše, pa razišče na to temo. Ampak zelo dobro mi je pa znana zgodba Eštere. To mi je pa poznano. In zelo dobro je razumel. In na te točki bi rad videl, da to drugi razumete. Da boste lahko razumeli, kdo je oseba in zakaj. Zdaj vi že verjetno razumete, da bo to samo naša Mati Marija. Na te točki že tako razumete. Ampak zdaj treba razumeti, zakaj. Zakaj je ona tista, ki pa lahko sodbo, ki je zmasakriranje, spreobrne bilo kjerega momenta in pod kakimi pogoji. In zdaj moramo vedeti, kaj se je dogajalo. Dogajalo se je, da so Izraelci prišli k temu njenemu očetu, ali je bila Eštera, bom rekel, njegova nečakina, to sem malo pozabil, zdaj nema glih veze, mislim, da je bila celo nečakina, da je bila od brata hčerka. On je bil pa kot tisti glavni pisar tam pri kralju. Ne? In so Izraelci prišli k njegovemu očetu, glej, ti si zraven kralja, joj, veš, kaj nam je ta Mordohaj nam je dal, da je kralju dal in kralju dal dekret, da se nas vse zmasakrira. In celo takšen, da se mi ne smemo niti braniti. In pol bojo ubili še naše otroke in verjetno mogoče ne več noben niti živ in tako dalje. Nekaj, če bi se pustili, zmasakrirali, verjetno so se mislili, delno vsaj otroke naše rešiti, pa dejte nam kaka družina vzeti. Ne? Čisto človeško, logično, so tako tudi razmišljali. In bi se pustili. Zaradi tega, da bi probali otroke rešiti. Če bi jih rešili, je drugo vprašanje. Tega ne vemo. Vemo, da bi jih nekaj rešili. No? To je, mislim, po dogodki in kako Bog vodi, bi jih rešili. Ne? Ampak, kaj se je dogajalo? Izraelci so prišli do tega pisarja, tega strica, mislim, da je bil stric od Eštere. In so ga prosili, da je ti si zdaj tukaj pri kralju, vidiš, kaj je Mordohaj pri kralju, kako odredbo je iztržil in zdaj ti nas zdaj reši. In on mi je rekel, lejte, ne morem. Moje zadeve so tam pri kralju izključno točno določene. Po domače povedano je tako povedal. Ne? In ne smem jaz pri kralju bilo kaj govoriti. Poznam pa osebo, in to je Eštera, da je lehči, se pravi, nečakinja, ne vem točno, malo sem že pozabil. Eštera, ki je kraljica in ona lahko kralja na to temo vpraša in spreobrne sodbo. In je on to rekel Ešteri. To je rekel prvo Izraelcem in pol je šel do njim. Izraelci so prišli do mene, veš, da je sodba nad njimi, da se izmasakrira in prosimo te, dej ti pri kralju doseži, da se to izniči.
Ne, tako so hoteli narediti, ne? Ampak sodbe je sodba. Kako boš sodbo izničil, če je sodba? Če jo kralj da? Če je to temeljni princip? In Ešter je odgovorila. Bom, ampak naredite to tako, kot vam bom povedala. In jim je rekla, vsi 3 dni strogi post. Nobeden, mislim, da niso niti pili, nobeden ne jest, ne pit. Po 3 in molit. Po 3 dneh bom šla jaz do kralja in kralju ta problem predstavila. In pol je seveda, ona se najavila, seveda se bo treba najaviti kralju, da bi rada, da jo kralj sprejme. In kralj je rekel, v njene knje je prišel. Tako, da jo povabili zaradi, ne vem česa, no, malo sem že pozabil, potem že prebrali. Ne? Ampak temeljni princip je pa čisto jasno. In to je tisto, kar je pomembno. In vsak detalj tega, ne? Vsak detalj. Detalj, ja, ampak izjemen post. Brez hrane, brez vode. Same molitve. Potem bom kralju predstavila problem. In bomo videli, kaka bo odločitev kralja. Torej, kralj v tem primeru seveda predstavlja Boga. Tudi to verjamem, da je tako razumete. In potem je kralj prišel k njej, ni bilo mislim, da prvič, ampak pol kasneje je rekel, da ne, takoj je on rekel, bom pripravila takrat, pa naj pride kralj takrat v njene sobane ali v njeno hišo, ko so ji dali. No in kralj je prišel in je seveda vprašal jo, kakšen je problem, zakaj ga je poklicala. No in Eštera mu je rekla, seveda, lejte kralj, jaz sem seveda mu povedala, jaz sem judinja, ne? In izdali ste odločbo o zmasakriranju judov. In kralj se je zamislil, ja, seveda, jaz sem dal odločbo, da se jude zmasakriral. Tako je Mordokaj rekel, jaz sem kralj, meni se morajo klanjati. In Izraelci se mi ne klanjajo, oni častijo drugega Boga in v mojem kraljestvu nimajo kaj delati. Tak je, konc debate, nimaš kaj razmišljati. Razmišljal in delal je kot kralj, z avtoriteto. In, jaz sem zdaj to dovolj. Tak je. Jaz ne morem to popustiti. Ali mene pa več ne bo noben v mojem kraljestvu spoštoval. Pa bo rata anarhija in pobijeno liberalizem in adijo kraljestvo. Torej, poti nazaj ni. Sodba je jasna. Ampak seveda, v kraljevi modrosti in na verjetno tudi na spodbudo Eštere o določenih zadevah, kako to sodbo ne umaknt, da ne bo por liberalizem vse propalo, celo kraljestvo šlo, in zasedli ga bojo itak drugi, ki bojo pa še veliko slabši, ne? Je kralj odredil, da se lahko branijo. In potem se ve, da je bilo veliko judov. Nekateri so sicer umrli v teh borbah, ampak tistega dne, ampak so se obranili. Je bilo obranjenih. Lahko so se branili. Lahko so jih drugi branili. Torej vidimo ta temeljni princip. Zdaj pa, če se vrnemo na to sodbo.
In ta sodba je bila strašanska. Ta sodba je bila, da kdorkoli jim bo pomagal, bo končal. Bo zmasakriran. Samo Bog je tista, kjer bo ohranil, koga bo hotel, kakšnega posameznika ali nekaj posameznikov. Ne vemo, če bo, bomo videli. No? Ampak jaz si nekako tako, da gre vse skupaj naprej, predstavljam. In zdaj lahko spoznamo, da se morajo najprej tega zavedati, duhovniki tega resno zavedati, da je nad njimi sodba, ki je od Boga, da bodo zmasakrirani. In pol naučiti tega temeljnega principa, katerega je zdaj vam povedal. In zdaj učim. Kdo lahko to vstavi? To ni ne prerok doktor Ur, čeprav ima duha Elija, ne bukovec Uroš, sodnik in mazilenec po prerokini in mazilenec po Bogu in sodnik po Bogu. Eden od Levijevih sinov in tudi eden od prerokov konca časa, ker pač očitno je vse skupaj, da še kaj drugega ne povedal, no. Tega ne more narediti. Je nesvetopisemsko. Ni možno. Nemogoče. In kaj je pomembno? Pomembno je, da to najprej spoznajo. Da to poslušajo, kaj je zdaj govoril. Da vidijo, da je to res. Da bo do njihovega zmasakriranja resno prišlo, da to niso heci, da to ni larifari, pa ne samo, da bo išlo do zmasakriranja, da bodo lahko celo večno zgoreli ali v vicah ali v peklu, kar je še veliko hujše. Že vsak lahko potrpi tisto zmasakriranje, pa Bog odpusti meni in odpusti še tisti, ko me masakrirajo, ne? In če v tvoji milosti jih pripeli k sebi, jaz jim odpuščam, to je še najmanj. Problem je, da duša celo večnost gori, lahko v vicah, še huje pa v peklu, tam pa več do Boga ne more priti. Torej, najprej to, potem drugo, da spoznajo po tem učenju, kar ga danes učim, da je edina, ki razna sodbo spreobrniti na način, točno na način, ko sem ga govoril, da bodo lahko pomagali katoliki in obranili duhovnike, da bodo zapovedali trodnevni post vsej duhovščini, brez vode in brez kruha. Mislim, da je bil, če se prav spomnim, sem že 10 let nazaj študiral, ampak mislim, da je bil 3 dni. 3 dni brez hrane in brez vode. Verjetno tudi vrševino po 10 letih si itak nisem vsega, sem že malo pozabil. Ne? Ampak točni princip mora biti izpolnjen. Torej, zavedanje o sodbi. Koga prosit, da ne da se sodba razveljavi, ampak da se sodba obrne njim v prid. Njim v prid. Duhovnikom v prid. Kdo je tisti, torej mi vemo, da je to po tej zgodbi in po učenju, ker Bog tako uči, naša mati Marija. V tem primeru sem dejansko kot eden od mazilenec in sodnikov postavljen kot tista, ker je medijator,
medijator med Izraelci, torej med duhovniki in zmasakriranjem Izraelcev in zmasakriranjem duhovnikov in med vami in med medijator in med Marijo. Zaradi tega, ker vam to obrazložim in vam prenesem nazaj. Tako kot je Marija, ko je Eštara prenesla po temu, mislim, ne bi stric, no? Po temu, on je prenesel na Izraelce. Resno spoznajte, da so resne zadeve? Sprejmite izjemen post in potem bo šla kraljica k kralju. In bomo videli, kaka bo sodba naprej. In absolutno se tudi v tem primeru temeljni princip ponovi. To je zelo pomembno spoznanje. Da se vidi pol tudi moja vloga tukaj. Ampak ne more biti pa brez tega, da bodo spoznali. Ne more biti. Je nemogoče. Tudi Marija ne more te sodbe izničiti. Je nemogoče. Je dano od Boga. Je ni možno. Kakor vemo, še po Edsonu Glauberu še pravi, pa da ne bote mislili, da bodo samo v Vatikanu zmasakriranja. Tudi drugod bodo. Pa a naša Marija, naša mati Marija, zdaj hoče, da so duhovniki kar naenkrat zmasakrirani. Ne mislim, da to je vsakemu jasno, da tega noče. Ampak, če pa ne prije do spreobrnenja, je pa tudi ne jasno, da ni rešitve, da je sodba jasna. Torej, v tukaj dalje važi za vso duhovščino, ne glede na to, ali je katoliška, ali je vatikanska, ali čigava druga, ali se v tisti, ko Marija apelira, da bodo tudi drugod v nekaterih drugih državah katoliški duhovniki zmasakrirani. Važi za vse enako. Morajo to spoznati. Morajo mene v bistvu poslušati kot dejansko medijatorja med Izraelci, tem, ki je bil v kraljevi upravi, in Eštrov. Med našo mati Marijo, med tem, kaj jaz govorim, kakšen je temeljni princip, ki ga razumem, in potem nazaj do njih. Torej, prvo je to izjemno spoznanje, da so zadeve resne in še bolj kot pravi zmasakriranje, gre se jim za večnost. Za večnost. Kar je dosti hujše. Da se pa, ko pridejo, Ne mimo iti. Lahko grete mimo. Če bi upoštevali, pa se začeli nekateri resno zavedati, da bo prišlo do zmasakriranja katoliške duhovščine. Še vedno ne delate v skladu tega, kar Bog uči. Ne delate. Ne znate. Ker nimate takega, verjetno itak učenja, nimate takega. Drugič pa itak se... Bom rekel, čudež je pri vas vprašanje, kaj se dogaja, se itak ne, no. Ali pa vprašanje, kdaj. Ne iti mimo tega. Če boste spoznali, pa nekateri ne nujno vsi, upoštevajte, študirajte Eštro in upoštevajte to, kaj govorim. Če boste šli po teh pravilih in prišli tudi do mene in rekli, Uroš, mi vemo, da je to tako, kot ti govoriš. In mi vemo, da nam bo edino naša mati Marija lahko rešila, izprosila. In da bodo ne samo naše življenje lahko s tem očuvana, ampak tudi naša duša za večnost. In vemo, da je temeljni princip, da moramo iti po tem temeljnem principu upoštevati, zaradi tega, ker je Bogu tako všeč, ker je tako postavil. Šele potem bodo na pravi poti.
šele potem. Verjetno ne vsi, ampak verjetno pa nekateri posamezniki. Torej, zaupam, da bo to pol tudi kjeri drugi pokazali kasneje, da bi to zdaj začeli razumevati, verjetno jaz nisem optimist. Ne. Ampak kasneje, ko se bo pa masakr začel dogajati, bi pa že začeli lahko to spoznali. Pa kasneje pol pokažte, ali pa če bo takrat rečnemo mogoče verjetno YouTube vprašanje, kaj bo ali kaj ne bo, pa povejte, gledajte, to je Uro že učil, to je že povedal. In mi moramo to spoznati in vi spoznajte in dejte se držati teh temeljnih principov in pejte po tem vrstnem redu, kot je on rekel. In to je tisto, kar bo Bogu všeč. Ker se boste začeli zavedati, kako Bog uporablja in dela vse tako, kot je treba. Aha, zdaj sem se spomnil, mimo gre, samo da omenim, ne? Zakaj tri rožne vence? Sem slučajno vedel že prej, ampak nekaj je bila na tema, pa sem bom enkrat naredil. Kmalo. Verjetno. Ne. Zakaj je Marija dala tri rožne vence? Pa ne štiri, ali celo pet. Štiri. Pa je bil še celo peti, pa tak dalje. Ne. Zato je, ker mora biti svetopisemsko potrjeno. Ne. Tiste, kjer je mene poslušate, morate zdaj itak veste, zakaj tri. Pa ne veste, to se ne tiče samo Boga, Očeta, Sina pa Svetega Duha. V bistvu je štiri zadeva, ki označuje konec. Konec. Mimo glede. Da se vrnem nazaj. Torej, da ne bo prej zmanjkalo itak spomina, pa že itak dost govorim. Ne? Ampak ne moreš, to je pomembna zadeva in zapomnite se mi jo nekateri. Jaz verjamem, da si boste nekateri zapomnili in verjamem, da boste pol povedali, ko se bo začelo vse stvari dogajati, da boste nekaterim duhovnikom povedali, gledajte, vzemite resno, puste, če drugi duhovniki ne razumejo. In če ne boste šli po teh pravilih, naša mati Marija ne more tega razveljaviti. Če bi razveljavila, bi že po Edsonu Glauberu rekla, gledajte, ni res, ne? Ne bodo zmasakrirani. Ampak ravno nasprotno je rekla, ne samo v Vatikanu, tudi drugod bodo zmasakrirani katoliški duhovščini. Ampak povedam vam, učim in vi učite, poslušajte me dobro, ker oni me ne bojo poslušali. Vi ste tistih enih par, ki mene poslušajo, ko se bo to dogajalo. Vi ste tisti, ki jih boste to povedali. Vi ste tisti. Neče jo poslušati. Ne bodo. Kar tako. Niti razumeli. Kar tako. In vi jih boste povedali, glejte, Uroš je to že učil. Je že povedal. Res je, temeljni princip je takšen, kakšen je. In zdaj ne bo šlo drugače. Ne bo šlo. Mora biti vse izpolnjeno. Vse izpolnjeno. Pejte, ker če ne drugo, narod vas rabi, mi vas rabimo, da boste očuvani, ne da se vas vse zmasakrira. In celo nimate se kaj braniti. Sodba je taka, dobesedno, mislim, zdaj ko razmišljam, ne? Zdaj ko razmišljam. Taka kot je bila pri Izraelcu. Pri Izraelih. Ko je kralj dal odločbo. Ne smete se niti braniti. Če se bo kjer branil, izmasakrirajte. Je kaka je se dogajalo v tej sodbi? Popolnoma enako. Mislim, to mi je šele zdaj, ko razlagam to Eštero in ta princip, in kdo je tista, kjer sodbo Božjo obrne, šele zdaj mi je to kapljeno v glavo. Ne? Je enaka. Ni razlike. Kralj je dal sodbo. Kralj je dal sodbo in je zmasakriranje. In vseh zdraven, ki se ki bodo bilo kako probali pomagati. Bilo kako.
vi ste tisti enih par, ki to gleda, ki si bo to zapomnilo. In Bog vas blagoslovi. Bog vas blagoslovi. Enih par teh. Min očeta in sina in svetega duha vas blagoslavljam. Ker ne bodo poslušali mene. Vi ste tisti enih par tisti, ki to gledate, da jim boste povedli. Da se zgodba popolnoma enaka kot pri Ešteri. Popolnoma enaka. In ne morete iti mimo druge poti, tudi če se boste molili naša mati Marija. Ne morete, tudi Marija ni pojecel na glavo, da je tako rekla, lejte, ni res, se pa, niti ni rekla čist nič, ne? Samo rekla je, da, bodo, še mar se kje druge. Ampak jaz vam sočim, jaz vam povem, da je za narod in za obstoj duhovščine pomembno, da nekateri to spoznate. Pomembno je, da nekateri tisti, ki me poslušate, to spoznajo, ker mene ne bodo. In da je potem povedate. In da grejete po teh temeljnih principih. Da vam pade tista lažna korona iz glave in da se začnete učiti to, kaj govorim. In da pridete do mene kot mazilencu in sodniku, ki ima dostop dokazano do naše mati Marije. Dokazano. Dokazano. Tisti, ki vam poslušate, itak veste, o čem govorim. Se povedam. Vse kar enih par tih primerov. Ne? In to je tista temeljni princip. Ta princip mora biti izpolnjen. Da bo potem naša mati Marija lahko šla k Bogu in sprosila, da Bog ne razveljavi sodbe, ampak da določi, lahko se branite, lahko vam drugi pomagajo. Drugače mi verjemite, tu drugi, kjer bo bi zdravi, bodo bili zmasakrirani. Mislim, dobro je, če verjamete ali pa ne, sej, jaz na tem, na te točki, jaz itak nimam nič več s tem, ne, če kdo verjama ali pa ne. Ampak govorim, kaj se bo dogajalo. In nekateri, ki me poslušate, lahko spoznavate. In v končni fazi je prav, da se je, da je prišlo neka vzpodbuda, da govorim na to temo. Ker tem je itak veliko. Ampak to je pomembna tema. Vse bi prej ali pa sve bi prišel na to temo. Vse ne, da meni to ni bilo jasno. Samo rabiš neko spodbudo. Ne? In kaj se je dogajalo? Nekaj ljudi je prišlo in potem preneslo sporočilo. Poglejte, ko sem vam rekel, zdaj, ko razmišljam, še globje. Še bolj detaljno. Ker to so strašno detaljni. Detajli. Zelo pomembni detajli. Nekaj ljudi je prišlo. Ni prišel cel Izrael k tistemu, ne vem, jaz se ne bom, 10 let nazaj sem ještro študiral. Takrat, ko je Bog rekel, da moram brat, pa da ne, potem sem imel pa to nadnaravno razumevanje. Takrat, to je bilo pa, če ni že 10 do 11, ali pa recimo 10 pa pol, ajde, nema veze. Ne? Lejte, nekaj je bilo tistih oseb, ki so naredile to povezavo. Ki jim je pol, ker so bili Izraelci tam, so seveda, on je bil pri kralju, ne, in so ga imeli, lejte, ne vem, ampak teh nekaj posameznikov bo moglo, bi bilo dobro, da bi bilo ne dobro, Bog vas blagoslavi. Si zapamljate, da bote bili tudi zdaj. Da je tudi ta temeljni princip v najmanjšem tem detajlu izpolnjen. Ne idite mimo. Vam povedam, da to, kaj jaz razlagam, ne idite mimo. Ne bo šla Marija proti Božji sodbi. Ne bo, nikakor. Ne bo šla.
Ne bo. Žal. Poleg vseh duš, kaj jih gre v uničenje. Ne more. Lahko pa, če je čist popolnoma jasno, kako, na kakih principih in zakaj. In v kakšnem delu bo Božja odločba bila drugačna. Upam, da vas verjamem, no, verjamem, da nekateri, nekaj posameznikov, ki bo to gledalo, zakaj nekaj? Zaradi tega, ker samo nekaj posameznikov je šlo k ne, oni bi Mordohaj, jaz sem narobe rekel, joj, Bog se mu usmili, no, ampak res je že 10 let od tega nisem, je ali bi Mordohaj je bil tešte, to dobro, zdaj pa, ok, ne mi zameriti, ne, temeljni princip sem si izjemno zapomnil. In me je izjemno fasciniral, že takrat. In kot je, da bi Bog vedel, glej, zdaj ti bom dal pa še posebej Eštero, ki te bo tako fascinirala. Vedno sem fasciniran za Eštero. In te bo tako fascinirala, ampak danes lahko vidimo, zakaj. 10 let nazaj ne moreš tega videti, zakaj. Danes se pa vidi, zakaj. In kako bodo lahko nekateri odšumali. Torej, samo nekaj posameznikov je bilo tistih, kateri so to barijero šli po pravi poti. Samo nekaj posameznikov vas bo, ki bote to pravo pot naredili. Upam, da je tako učenje zanimivo za mnoge, zame je bilo fascinantno. Fascinantno. Še danes sem fasciniran. Z Eštero sem bil fasciniran. Z njenim delovanjem pa razumevanjem. Fasciniran. To je bila ženska, ki je imela tako neverjetno spoznanje. Dobro, bila je pod, kaj? Daj, ne upam se počem ti trditi, kaj so bile, dajte pogledaj. Res 10 let nisem bral. Ampak, ne, kot o Eštere, o zgodbi, pa fascinira. Fascinira. Danes se lahko vidi, danes se lahko vidi, no, ne vem, če jaz po domače govoril, zakaj. Zakaj je to pomembno? Da bo recimo samo nekaj duhovnikov žal zmasakriranih in da se čim več jih očuva. Da bo sodba, da se lahko branijo, spreobrnena. Da nisem jaz tista, kjer sodbo lahko spreobrne. Nisem. Da je naša mati Marija tista. Ampak vidite po Econoglavbru in sporočilih, da ni niti v enem delu nakazovala, dobro, nisem zdaj 2-3 mesece gledal, ampak tisto, kaj sem prej v tistih časih gledal, ne, vsake toliko časa, da bo bilo kakorkoli drugače. Probajte jo nekaj posameznikov, vsaj. Preštudirati Eštero. Razumevati, kaj sem jaz govoril. Kako moramo narediti, da bo Bogu všeč,
da bo lahko na priprošno naše matere upošteval. Naša mati ne bo šla, ne bo šla, verjemte mi. Ali pa bo, no, zdaj, ajde, ne bom, ampak ne more iti, ne more iti proti Božje sodbe, ne more iti. Dokler je ljudstvo, v tem primeru, duhovniki, izključno ne prosijo in ne gre po principu, katerega je Bog postavil, zavedate se teh nekaj vas posameznikov, da so v tej zgodbi o Ešteri enako bili nekaj posameznikov, ki so to vest naredili, da je ta informacija prišla do ostalih Izraelcev, kako morajo narediti. Da boste lahko spoznavali, kako se zadeve uresničujejo. To bo tudi absolutno eden temeljnih naukov. Mogoče sem bil tudi zaradi tega fasciniran na Dešterov vsa ta leta. Eden temeljnih naukov, ki jih mislim učiti in ki jih učim, kdor hoče poslušati. Kdor ima ušesa, naj posluša. Eštera, enkrat bi rad spoznal to Eštero v nebesih, to njeno modrost. Eštera je bila, naša mati Marija je prva. Eštera je bila druga, z izjemnimi milostmi, z izjemno inteligenco duhovno. Ona je bila druga. Bog vas blagoslovi. Bog blagoslovi Izrael.